akumulator, auspuh za radijator. Nekdo prodal bi vse to. To lahko proda le tisti, ki prodaja zna. To lahko proda samo brat, bratu, brat, bratu, bratu, brat. Mišnica, oblika, vrata, auto, radio, kravata, DVD, fileti, soma, vstopanca, Milan, Roma. Nekdo bi kupil vse to. Kasko, slika, original, Picasso, peč, hodine, kinto, pete, diploma od fakultete. Nekdo prodal bi vse to. To lahko proda le tisti, ki prodaja zna. To lahko proda samo brat, bratu, brat, bratu, bratu, brat. Imaš pa res jajce, če da me pokličeš srej in oči, pa zahtevaš, da prijem po tebe. Kaj pa naj bi, no? Če kaj naj bi, no? Ne, sem imam zunaj, imam avto, kadeta, ne? Jo, to sem pa vijel, ja, bravo. Seksi inštruktor ponovim. Zdaj se ga pravi več, vse veš. Sem hotel poklicati taksi, ne? Sem si rekel ne, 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 ne. Kaj bo naredilo večji vtis? Večji vtis bo naredilo, če jaz lepo pokličem svojega šoferja, pa me lepo odpelje domu z mojim dirkalnikom. Na, tu imaš ključ. Kaj večji vtis? Na koga bi brat naredil večji vtis? Pšš, kontakt. Novi kontakt, če le prišel je v mesto. Narja ko pese, stari. Rad bi delil biznis. Zaslužila bomo, muček, zaslužila bomo, brankec. Če samo ene stvari ti ni uspelo pač poštekati, ko si ne poklical, sem pač nekoga imel na obisku. Ja, kaj ga te nisi pripel v sobo? Ja, vse ni bil on. A ja, kaj pa pa bilo? Ja, ugibaj. Smo bili malo poredni, brankec. Malo pa, ja, pa lih je postajalo vroče. Vroče? Ja. Če si spet toaster, pozabi izključiti, ok? Ne, nisi, ples. Te, sam po plast, skoči v gne. Nič hitet, nič hitet, stari Luiš. Prinesi še mojega. Šofer je že tu, veš. Veto. Ljub. Ljušan. Vljub si se ga, ne? Konkretno. Ja, zato tebi vljub. Ti si se ga vljub. Evo, gine. Evo, evo, čud. Evo, hvala, stari moj, hvala. Pridi, gremo. Ti povem en vic, ha? A si že čul to tega? Ti se li malo stavil, Franči, pazi, ne zdaj. Ti poslušaj, gremo še na en kozarček, stari moj, ha? Vem za en lokal, ki je še odprt, pa same cicike strežajo, ha? Si mislil, da se boš izmuznil, Ljušan? Bolje bi bilo, da se omakneš in me pustiš plimilu. No. Ne plepilam se slabo, prijatelj. To pa labo Ljušan, njega iščem. Kaj to je tvoj prijatelj, Ljub? On nima prijateljev. Poslušaj, Joža, ne vem, zakaj gre v tem vašem prepirčeku in me sploh ne zanima. Zato bi vam pa predlagal, da se lepo spokata, ja? Če ne vem, kjeremu uha je zmeral. Ne uslahuj me z nasiljem, prijatelj. Moj kolega je mojster kung fu, panda stil, crni pas, drugi dan. Jaz imam črni pas origami. In to že celi teden. Zdaj pa spokajta, muceka. Da bi ne pusti to, ega, to ti je nevarno. To ti da v glavo brcniraš, bek. Da ti ho bodi. Le, policija!
Ita v auto, hitro! V auto, Liv, hitro! Me veselilo, da sem jo spoznal, pa lahko noč. Obeva. Ni dobro, da se razvidemo o takšnih okoličinah, prijatelj. Lahko pogovorimo? Mislim, da sem vse povedal, kar sem imel. Lahko noč. Obema, ja? Branko! Pa nisem mislil, da se sam odperim. Vse ključi so pri njem. Kaj si rekel, da bi se še nekaj zmenila, mija dva? No, pa bi me mogoče mimo grede vija dva pol doma odložila. U materi hudo. Jo, daj pokliči kelnera, da ga vprašam, kjera pasma je bila. Še se šabala. Ste? Ja, meni isto. Samo dve porcije. Mislim, da je vas blat končno prispel, gospod Bobek. Ha? Vaš blat. Blat? Blat. Blat moj, a? Takoj bom, pardon. Muček, pusti to pri miru, ja? Branko! Branko! Trom, si v težava, ker mi skrbila. Pa kdje hodiš ti, ha? Celo uro pa pol sem te čakal. Pa kaj, deda ni povedal, da sem klesil domov? Ja, mi je povedal, ja. Binče so grabili Kitajci, nisem vedel, koga naj rufnem. Policaj ali samuraj. Joj, če te res tak skrbelo, če te tak skrbelo za tvojega brata, kaj si me te pusto čaka do 20 do 1 zjutraj? Zaradi tega, ker je bilo tvoje sporočilo malo pomankljivo skomunicirano, se ti ne zdi? Dede, namreč nisi povedal, v kateri kitajski restauraciji si. Zaradi tebe sem se vozil zdaj po vseh kitajskih od Zaloga do Medvoda. In da še v pravem akcijskem, hollywoodskem stilu, skočiti ven z kombija, zvit za vitke, pa reči, dedi, vrit v kitajščini. Jo, daj, ne, ja se hvali zdaj. Ne, se dedi, poj, gremo. No, hvala. Odpuščam ti. Hvala. Evo, no, kaj, samo tepli? Pa ne, daj, no, pusti to te pačke pri mene, daj, no, poj. No, hvala Bogu. Vse sem zrihtal, poj, gremo, poj. Ok, to je moj brat Branko, to pa je gospod tu, lastnik te restauracije. Malega mucega pa si tako že spoznal, ne? Ne. Zdaj imate... Fajn. Tu Kitajsko. Kitajsko, ja. Hvala. Pravkar plavim vašemu blatu, kako dobro mi gled, odkar sem prišel v Slovenijo. A? Zdaj imam 8 takih restauracija. Ja, kupil veliko zemlja tudi. Celo mali mucek ima par hektarov, ne? Vam povem, če bi zjutraj ob 9 se usedel v svoj avto, bi svojo zemljo prevozil tam do 2 popovdne šele. Mi dva tudi, ja. Mava taki avto. Prosim? Pa ne bolj tiho, Branko. Joj, pardon. Meni se zdi, da... imate vi pa ta gospod Šan, ne, neke težavice med sabo, ha? Ne omenjate, to ime za ta miza. Hlana zgubila okus. Zakaj pa gre pravzaprav? Liu Šan, ta baraba, on ima nekaj, kar po plavici pripada meni. Veste, naše družine, one zavezane krdemu maščevanju. To že daleč nazaj, stalodavno cesarstvo. To misli kitajsko, ne rimsko. Ja, vem, no, pa kaj če... Joj, ne, pardon. Naša družina, oni bolili proti Japoncem. Šan družina, oni bolili za Japonci. Ko Japonci vzeli našo zemljo, podelili jo oni družini Šan. Z zahvalnost. Pa to kar tak, tebi nič, meni nič vzamejo, pa... Še. Oni so uničili naš dom, prodali vse naše bogatstvo. Potem sebi kupili bogato poslopje, zemljo, razumete? Čete, pa zakaj te ne date tote vaše zgodbe na televizijo? To se je zgodilo pred prejšnjo stoletje, gospod Bobek. Če nam veliki Kuan Yi ni moral pomagati, kako televizijo? To sem jaz imel samo en tak priblisk, to me. Prosim, nadaljujte. Liu Shan, ta balaba, on ima nekaj kar po plavici. Po rojstni plavici pripada meni. To je majl porcelanast kipec. Sigurno poznate znamenit kipec Kuan Yi. Ja, seveda, ja, Kuan Yi, ja, seveda. Ja, uf. Kaj si ti veš, ti? Kaj te ti veš, kdo je bil Kuan Yin? Valjda, da vem. Ne, no te pa pa je, kdo je bil. Do. Kuan Yin. Evo, on je bil... Sam malo. On je bil... Dobro, pač ne vem, no. Ne vem, kdo je bil. Vite, gospod Kuan. 2-letnika srednje šole ima končana, pa misli, da se lahko prijavi k milionarju. No, te pa ti povej pametnjakovič, kdo je bil. Kaj? Kdo je bil?
Ta, kuj, kuj je? Kijunjan. Ta dvijel gdje je bil Kijunjan. Kijunjan. Kijunjan je bil glihkar zdaj, je tekmoval na olimpijadi v Pekingu. Prvo mjesto je dobil v metanju kopja, Kijunjan. Kuan Yin je kitajsko božanstvo, ki prinaša v dom slečo. A ja, to ti Kijan Yin. A ja, ne, zdaj pa vem, o čem govorite, ne, ker sta dva, veš, dva, oni prvi je metalec kopja, ne, oni, ta drugi je pa bolj kipec. Običajno, ta kipec nima posebnega pomena, ampak veljsko in čustveno, ta kipec meni veliko pomeni. Hočem ga imeti in plavico imam do njega, razumete? Zato sem pripravljen odsteti. Za ta kipec. 4000 evrov. 1000. Zakaj pa ne greste k njemu, pa mu predstavite ta vaš predlog? Nemogoče. Veste, v Kitajske mi imamo ta sistem kaste. On je višja kasta, jaz nižja kasta. Ne, se podcenjevati. Mi ne moremo slečati, ne moremo komunicirati, ne moremo. Nemogoče. Zato, vidite, sem jaz v situaciji, kjer ne vidim izhoda. Meni se zdi, da vi potrebujete enega skupnega prijatelja, ne? Nekoga, mislim, ki bi se lahko z obema pogovarjal, ne? Neke vrste, nekega posrednika, ne? Morda potrebujem vas in malo vašega blata. Kaj? Maju? Ne. Ja, mogoče... Pa bi mi dva res lahko, mislim, čudno, da se že tega nisva prej spomnila, mi dva, ne, Branko? Moje zemlje, ne. Pardon. Izvolite. Če mi pomagate dobiti moj kipec nazaj, ne vem, kako bi vam izkazal svojo hvaležnost. Merry Christmas. Merry Christmas. Jutri bova šla mi dva lepo k gospodu Šanu in 4000, a? Pravi, da 4000. Ampak... Moram povedati še nekaj. Ta Liu Shan, ja mu ne zaupam. Njegova družina, oni sami goljufi. Zato, dokler nimam jaz kipec svoja loka, ne dam niti en evro. Ne skrbeti. Nič skrbeti. Mi da s gospodom Shanom sma... Tak. Ko rit pa srajca. Ko ri? Ko... Lid pa slajca. Lid in slajca. Saj kao pa s provizijo? Tiho. Pardon. Lelo, mirno jagoda, mirno. Ne, sedi jagoda, sedi. Ne morem verjeti, Bine. Zelo sta mi razočarala, da sta sedela s tistim plostakom. Mislil sem, da smo prijatelji. Vse smo prijatelji. Pa mislim, resno mi lahko zaupaš. Mislim, resno mi lahko zaupaš, no. Glej, ker on je gospod Hua, ne? On mi je namreč omenil, da ste vajne familije že skozi stoletja v nekem prepirčku, ne? Zaradi nekega kipca, božanstva... Kuan Yin. Božanstvo, ki prinasa... Blaginjo. To je ta frajer, ne, in, glej, zdaj jaz tebi kar naravnost povedal, ne, da ne bi jaz to za nekakoli v ovinkih pa to, ne, ker, glej, jaz mislim, ne, da neš misl, da v rukavičkah govorim, pa, ne. Jaz... Pač od vas bi rad kupil toti kipic, ne. Je? Od mene, od skupo. Zgleda, da se mu je zmešalo, ali pa je pojedo preveč tiste njegove skislo pekoce juhe. Ne prodam mu ga, pa se mi ponudi 1 000 000 evrov. Koliko pa je v resnici ponudil? Tak iz radovednosti me zanima. 2000. 2000? Kaj jaz slišal je gospod Hvar rekel? Ja, rekel je 1000, imaš prav? Nemko, ja, on je rekel 1000, samo sem jaz pol prepričal, da je podvojil svojo vsoto. Ne. Ne morem mu ga prodati. Čakaj malo, no, pa 2000. Bram, mislim, če tako pomisliš, ne, stari moji ljudi, 2000 ni tako malo.
Ne bom zanikal, da me je zamikalo, Bine. Enkrat sem že pomislil, da bi kipec prodal. Samo največ, kar so ponudili, je bilo 150 evrov. No, vidiš, le. Poglej, no, mislim, veš, jaz sem dobil občutek, da ti vseeno nisi tak bogat, ne, pa premožen, kot si se hvalo včeraj na tisti gospodarski žurki tam. Pogledam to sobo, mislim, to ni glih neki Hilton, ne? Moram priznati, da sem imel zadnje čase nekaj smole pri poslovanju. No vidiš, se pol bi ti pa dva jurčka na roko prav prišla, ne? 2000 bi mi prišla prav, ja, samo jaz se z njim ne pogovarjam. Jaz sem iz višje kaste, on je iz nižje. Se ti ni treba govoriti z njim, zato pa sva midva tu z Brankecom, ne? Midva bova neke vrste posrednika, razumeš? Misliš, da naj mu ga prodam, Bine? Ja, to mislim, stari moj, no pa kaj te je to neki kipec stari, no, neki keramični, da lepo. Glej, pa še dva jurčka boš lahko pametno naložil in čez leto dve boš si lahko kupal, kaj vem, fresko, pa kaj tako, kaj boš hotel, ne? Pa še nekaj, če si iskren, ne? Jaz mislim, da je toti kipec uročen. Kaj? Uročen? Uročen. Potem bi ne, se ti malo, no. Ne, ne, Branko, ne. Ne podcenjuj moči temnih sil. Ne, pazi. Če toti kipec bi naj imel res neko blagostanje pa noso blagine, ne, jaz nisem prepričan, da gospod Šan čuti kakšno blagostanje, ne? Nisem vrazeveren človek, Bine, sem pa poslovnec in realist in odločil sem se, da bom to ponudbo sprejel. Pametno si se odločil, Luj, stari, jo pamatno, bravo. Bravo, to, tak se to dela. Tak se to dela, bravo. Grem iskat kipec, eh? Ja, prosim, ja. To mi dele. Oprostite mi za trenutek, prosim. Seveda. A dobro, pa kaj si greš ti? Ovi ti je ponudil 4 ure, ti pa nimo 2. Pa kaj, no, kaj, se mi je pač malo jezik zavozilo, kaj? A ja, pol te ne omotla, če povem po resnici, ko prije nazaj. Psst, da ne bi slučajno. Pol bo res mislil, da ga hoče nategnit. Ja, čeka, pa kako hočeš nategnit? No woman, no cry. Kaj? Američani bi temu točno lepo rekli, no woman, no cry, ne? Po naše, no woman je, kdor pride v naš kraj. Kaj, ne, zdaj s totimi svojimi angliškimi frazami, razumeš? Nategnit ga hočeš za 2 jure, razumeš? Sankala ga bo. Vsak od naju dobi 1000 evrov, stari. Dobro, se če pa je prevara. Pa dobro, si za ali ne? Dobro, ne ti bo. A to je to. Je lepi, ha, Branke, zlej, ni lepi, ha? Ne, zdaj. Mi dva bomo toti kipec nesla do gospoda Huaja in ti v tren oka, kot bi rekli stari naši dobri jugosi, prinesla 2000. Ne, Bine. To ne dam iz rok, dokler na lastne oči ne vidim njegovega denarja. Ne, čakaj malo, ne, nisi dobro razumel, ne, ker ti gospod Hua je rekel, da on ne bo dal denarja, dokler ne dobi kipca. Ne zanima me, kaj je rekel, Bine, človek je goljuf, ne zaupam mu, najprej prinesi denar, potem pa lahko odnese kipec. On je natančno rekel, najprej kipec, pol pa denar. Ne zanima me, kaj je rekel, Bine. Ne zanima ga, kaj je rekel. Dobro, nekaj, no, nimam zdaj časa za... Pogovoli se z njim, Bine, preplicaj ga, da si pristane na moje pogoje. Konec koncev imaš na njega močan vpliv, vse si ga lahko preplical, da je svojo ponudbo zvisal iz 1 na 2000, ne? No. Ja. Dobro, no, če tako misliš, te pa... Dobro. Grem te ja zdaj pogledat, kaj se da naredit. Ti si pa nič ne sekira, veš? Ne se sekira, to bom jaz. Ja, tren oka. Čuvaj ti tudi kipec, lepo, veš? Adio, ja. Kaj ima pa zdaj naredila? Zdaj, pozabimo na vse vkup. Kaj si nor? Pozabimo na vse vkup. 2 jure nam leži na tleh, ti pa pozabimo na vse vkup. Ne, no.
Pa mora obstajati kakva pametna rešitev. Ja pa ne. Ne obstaja. Zaradi tega, ker Huhua ne bo dal dnara z rok, niti malo, dokler ne dobi kipca, ovi pa ne bo dal kipca z rok, dokler mu ovi ne da dnara. Ne samo, čekaj malo, on ima Huajo gnar v mislih. Dobro, kaj ti gre zdaj po glavi? Če bi jim recimo se pri nama doma, ne, naprimer, kam tako, hipostatično, ne, recimo, da bi se doma skrivala nekje dva jurčka, ki ne bi imela kaj za početi, ne. Ki bi recimo samo malo poležavala. Ki bi samo malo poležavala in bi si želela neke prave akcije, ne. In potem bi imela to ta dva jurčka, ja. Nesla gospodu Šanu, ja. Pod pretvezo, da smo jih glihkar dobila od gospoda Huaja. Aha. In Šan ne bi nič skapiral in bi mislil, da je on moralni zmagovalec te bitke in bi nama lepo izročil kipec, ki bi ga pa midva takoj nesla do gospoda Huaja, ki pa ravno tak ne bi nič vedel, zakaj gre, in bi mislil, da je on moralni zmagovalec in bi nama on naivno in veselo izročil 4000 masnih muhuhujčkov. Midva pa pol, lepo poprišema domov, kot dva cara. Kaj praviš, genialno, ni? Ej, genialno. Samo ena napakice. Kaj? Kaj bo dobile dva jurja? Vse smo te trgovce na drobno. Gospod Hu, izvolite, evo, malo je v drobižu, ampak jaz sem preveril točno, je vse je točno. Je točno, da? Točno je. Ja, pa vam, evo. Točno, to, sigurno, ni treba se... Ni, evo ga, to. Joj, joj, kaj gre, cajt, nič. Jaz moram iti, adio. Kje pa imaš ulo? Bine. Urom imam pa pri uraru, ja. Včeraj smo igrali odbojko, pa s njo nekaj vkup zlamo, pa sem bol. Sem mislil, da si desničar. Kaj, ja? Jaz desničar? To pa ne, jaz zmeraj glasujem za... Ne, desničar, desna, roka. A ja to? To misliš? Ne, jaz sem... Bihen. Samo da nisi biseksualec, ne? Biseksualec, ne znam. Biseksualec, nekaj zapravo. Jaz biseksualec. No, biseksualec. Adio, čao.
Dobar dan. Dobar dan. Gospod Milanad van? Ne, hvala ne. Ne, hvala. Ne, rada bi govorila s gospodom Huajem. Gospodu Huajem? Ja, ja, lastnikom, ne? Lastnikom? Lebi, kaj se... Tebi tudi zdi, da to nekaj malo odmeva, a? Aha. Eho. Mila bi rada govorila s gospodom Huajem, lastnikom. Lastnikom, gospodu Huajem? Lega, že spet. Pa kaj ti papige ponavljaš? Mila bi rada govorila s gospodom Huajem, lastnikom te restauracije, ja? To sem jaz lastnik ta restauracija. Ti nisi ti lastnik, on je lastnik, ampak ti lastnik, rekel, ki si. Ne, ne razume. Mila bi rada govorila, glej moje usnice, glej. Midva bi rada govorila s gospodom Huajem. Ne, za nobenega gospodu Huajem še nisem jaz slišal. Lahko vam prosim, gledajte ven, z vami pijanci so zmeraj sam težave. Ne, ne težave, pazi, mi dva nismo, čisto niš pijana, pazi. Gle, ne, ne, moraš se me spomniti. Gle, jaz sem tu pred par dnevi, sem jaz tu naročil eno ogromno veliko večerjo, razumeš? Pa se me moraš spomniti, no. Se pričujem, mesti vi vse isti. Vsi isti. Ne. Mislim, ti zdimo vsi. Mislim, ja mu zdimo vsi isti. Ne, da razumem, ne, gle, okej, pogledajte, to je moj brat, ne? To je on, ne? In on je v tej restauraciji, ne, zadnjič večerjal z dvema gospodoma, ne? Ja? Ja? Ja. Okej, no, in tako so se, tam so sedeli, tam za ono mizo, ne? No, in tako so sedeli in en je bil, tak mlajši, tak obleka, fin, ja. biznismen, ja. Te drugi, ne, je bil pa tak, tak velik pa močen pa nasiln. Aja, gospod Hua. Ja, gospod Hua, ja. Zdaj vem, o kom govorite. Hej, se vedel. To je tisto, ki mi plača s kartico, pa ni imel kritja. In sem bil na banka me je povedal njegov naslov. Ko sem bil dja, lastnika me je povedal, že 3 mesec ni plača najemnine. Ne, čekaj, malo čest. Jaz tebe zdaj prej razumel. Ne. Ta gospod Hua, ta lastnik je lastnik tote restauracije. On mi je ni rekel, da on je lastnik še šestih, osmih takih osmih restauracij. Mogoče sam poheza malo. Hitam. Malo. Pohecu malo, tem jaz zavljam tebi. Pohecu malo, pa ti veš, da je mene ta hec stal 2000 evrov. 2000 evrov za ta kebic. Lep, gledajte, takšen kebic prodajo naša kitajska trgovina, prodajo vse takšno po 19 evrov na komato. Na komato kebic? Zdaj se vam ne vem to. Ako primi, ne. Me se zdi, da mi bom kripa tekla z nosa. Kepec, to je fanski kebic. Se ga čukaj je rekel? Super, hoče me je prepričal, da je kipec uročen. A res? Meni je rekel, Kuan Yin je metal kopje na olimpijskih igrah v Pekingu. Ok, Ljubljano smo obdelali smo Vrhniko, Grosuple, kaj še, Maribor smo obdelali, ja? Kaj pa zdaj naprijem? Zdaj pa Pula, Koper, Trst, mogoče celo Kranj. V bistvu lahko gremo kam češ. Samo da se najdejo butli, ko to da dva pa vse štim. Ja, bo ta dva sta bila pa res butla, je. Te štarci, to so taki budale, a so vsi taj štarci taki budale, je? Čakaj malo, mi ja sva nekaj zaslužila, to je res, samo štarci mi pusti na mir. Dobre, ne bi zdaj tečeno. Ampak zdaj pa res, kaj te pravi kitajsko lebradico, mogu bi obdržati. Ne ti meni, kitajc sebe, poglej, ko neki Japonček si. Da biš nao na njih, da. Dobar dan, gospod Kovišče. Jo, je že očel? Ne, on mora biti tu. Že davno očel? Očel. Ni ne duha, ne sluha, ne? Ne.
spakirala sta kufre, pa pobegnila 5 minut zatem, ko sva midva šla. Kot bi rekel, Macbeth Hamletu v snu kresne noči, pušnila smagako, dva žuta magarca. Da greva na policijo. Kaj pa mava? Ja, to, to si se pametno spomnil, ja. Fenomenalna ideja, ja. Fajn bi se nama pubeci v firtlu smejali. A, si lahko misliš, a? Brata Bobek prevarantom prostovoljno donirala 2000 evrov. Len Jori bi vsi vedeli. Nikoli več ne bi mogla s dvignenimi glavami stat na sodišču. Vse smo zgubile. Bicikle, avto, zmrzovalno skrinjo, moj nakit, dedejev televizor. Sam TV-o dedejev bil sem sposojen, ne? A ja, fajn, zdaj si me popotolažil, ja. Daj, poj, gremo nekaj pojesti. Z mene postane mlačen, kadar mi kdo na taki način odreže jajca, da se prav počutim čisto čustveno sestradanega. Tam je ena kitajska za vognom. Kitajska, ne? Daš me še zabavo, prokleti šmrčan, si me potemi! Kitajska! Takaj gulo, podrali! To lahko proda samo brat, bratu, brat, bratu, bratu, brat. Kasko, slika, original, Picasso, 5 godine, kinto, 5, diploma od fakultete. Nekdo prodal bi vse to. To lahko proda le tisti, ki prodaja zna. To lahko proda samo brat, bratu, brat, bratu, brat.